Živjo, jaz sem Nik. Star sem 31 let. Od nekdaj sem hotel igrati kak inštrument, ampak mi to nikoli ni uspel. Nimam glasbenega talenta in tudi časa, da bi se česa tazga lotil v svojem odraslem življenju, nisem imel. Vse do 16. novembra 2022. Zaradi lastne neumnosti sem pred predstavo z višine padel naravnost na hrbet, dobil pretres možganov in si počil vretence. Ta poškodba me je pripeljala v šolo klavirja in dobre pol leta zatem sem priredil svoj prvi klavirski koncert. Najprej pa gremo nazaj v posteljo. Tam se je vse začelo. Posledica moje poškodbe je tudi okrevanje. Vsaj 2 meseca moram mirovati. Odločil sem se, da bom ta čas vsaj izkoristil za kaj zabavnega in v miru svoje postle tuhtal, kaj bi to lahko bilo. Bral sem knjige, pridno sem delal vaje za okrevanje in ves ta čas sem iz postlje v dnevno sobo gledal električni klavir. Tega sem nabavil tik po akademiji, misleč, da če ga bom imel doma, se ga bom naučil igrati. Od takrat se je z nama preselil 4-krat, igram ga pa še vedno ne. Odločil sem se, da bom to spremenil. Ker sem bil dosti suveren, da sem počasi shodil, sem na Instagramu zbral priporočila za različne šole klavirja, pobrskal po njihovih spletnih straneh in se prijavil na uvodni razgovor pri eni od njih. Priznam, tega uvodnega razgovora me je kar malo strah. Občutek imam, kada me bojo čuden gledal, če nimam pojma. In nimam pojma. Strahovi pred izobraževanjem, vsaj raziskave tako kažejo, pa tudi izkušnje, no, izobraževalcev odraslih, največkrat se odrasli bojijo neuspeha. Ne? Torej, da bodo soočeni pred neko situacijo, pred nekim izzivom, ki ga ne bodo znali uspešno opraviti. Dobar, preživel sem. Dogovorili smo se, da bom zdaj na začetku hodil kar 2-krat na teden, ker imam več časa, pa bomo pa videli, kako mi bo šlo. Počasi in ustrajno, ker sem še vedno moral paziti na svoj hrbet, sem najprej šel po note. Tole še potrebujem, zdaj pa nič, grem še 3-krat spat in začnemo. Jaz sem pripravljen. Pogooglal sem klavir, vem koliko strun ima, kolik tipk, vse, sam še kako se ga igrane. Gremo se učiti. Google ni bil dovolj in prva šolska ura se je začela z osnovami. Kaj je kje in kako klavir deluje. Vse gre precej počas, kar je najbrž logično. Sam ne vem, jaz sem mislil, da bom že kar danes Mozart. Ne bom. Meni so super hitrostne vaje. Čeprav ne vem, zakaj se jim tako reče. Kaj jih delam jaz, niso glih hitrostne. Moji prsti so, milo rečeno, kar okorni. Sicer pa zdaj igram tale komad. Jaz mislim, da je klavir težko igrati zato, ker zahteva veliko časa, ker se nič ne zgodi čez noč, ker je treba veliko vaditi, se pravi, vaja mora biti vsakodnevna in večletna, da dosežemo en lep rezultat. In nobene stopničke se ne da preskočiti in mislim, da je zato dobro igrati klavir precej težko. Jaz sem kar precej vadil, moram reči, dokler se mi ni začel dogajati življenje. Ker sem dosto okreval, sem se začel počasi vračati na delo in to ni najbolj vplival na klavir. Opustil sem dnevni trening, čeprav vseeno uživam in vadim, meni se zdi, da mi gre boljš. Ampak med igranjem vseeno zgledam, kada se pogovarjam sam sabo, ker si moram vse šteti. Dobar,
Se to je malo počas mogoče. Ja. Všeč mi je občutek, da sem spet v šoli. Nekdo drug se ukvarja s tem, kaj se bom učil, jaz sem lahko samo naporen učenec. Skos sprašujem. Ni res skos sprašuje. Ampak take imamo radi. Odrasli pridejo velikrat bolj motivirani za vajo, za delo, tudi z jasnejšim ciljem, kaj česa se želijo naučiti. Na žalost pa tudi velikrat z nerealnim ciljem, koliko hiter se želijo nečesa naučiti. Okej, priznam. Jaz se hočem takoj naučiti vse. Čim hitrej, tem boljš. Vedno imam preambiciozne cilje. Me je pa klavir hitro streznil. Čim je treba uporabljati obe roki, zatrokeram. Da o pedalu sploh ne govorim. Katastrofa. Če hočem igrati še s pedalom, mi raznese možgane. Občutek, da nimam pojma, mi je všeč, ker to pomeni, da se učim nečesa novega. Normalno je, da se lomam. In tudi zato večino časa vadim s slušalkami. Če ne bi, bi me sosedje prijavili za kršenje javnega reda in miru. Komadih mi največ težav dela sploh branje not. Pol, ko jih preberem in ko jih znam na pamet, mi gre mogoče boljš. Zato sem pomislil, da bi bilo lažje, če bi probil kar improvizirati. Poskusil sem blues improvizacijo, ampak tega vam raj ne pokažem. Tukaj sem se mal ustavil. Čutil sem, da mi proti koncu leta pada zanos, hotel sem pa spet vaditi vsak dan in zdel se mi je dober, da se mal spodbudim. Tuhtal sem, kaj bi to lahko bilo, in pol stuhtal. Don sem predlagal, da bi imel svoj mini koncert na koncu leta, sam ne vem, če bom do takrat dost dobro igral, ali pa, če bom sploh imel dost programa. Zdaj je šlo za res. Hotel sem koncert in hotel sem publiko. Predvsem sem želel čim prej napredovati. In zdi se mi, da je nastop dober push za to. Koncert sem zapakiral tudi kot YouTube srečanje, kjer sem predvajal še grobe videe iz Afrike, ker priznajmo si, drugač ne bi nobenga prepričal, da pride poslušati moj koncert. In tukaj se je začel zapletati. Ugotovil sem, da imam veliko manj časa, kot sem upal, in zato sem poskušal vaditi povsod, kjer sem lahko, pred predstavami in tudi med nastopi na šolah. Jaz sem se pred 4 meseci začel učiti klavir, ker se mi zdi to noro zanimivo. Bi pa rad z vami zdaj delil, kako to zgleda, ok? Se ga ima tudi zelo rad. Pol smo imeli pa še eno težavo, ki je doslej nisem omenil. Vmes sem se šel potapljati v Afriko. K
kar je pomenilo, da me dobra dva tedna ne bo in da se bom vrnil 4 dni pred koncertom, kar res ni dober. Kdaj bom vadil? Nisem vedel, kaj naj naredim. Googlal sem klavirje v Cape Townu, iskal sem šole klavirja, ki bi me vzele za 2 tedna, pa nisem imel glih sreče. Moja genialna rešitev na koncu je bila tole. Hej, hello. Dobar. Cimra ni, to pomeni, da imam zdaj, kaj, vsaj pol ure, da končno malo začnem vaditi klavir. Gremo. Če bom znal to namontirati. Dela, tega nisem pričakoval, dobro, čakajte. To ni dober. Tipkovnica je čist premajhna, vse vadim na milimetre, še tist, kar sem znal, se mi podira. Mogoče vse en boljš, če se grem zdaj potapljat, klavir bom pa pač vadil par dni pred koncertom. Ko sem prišel domov, nisem zapravljal časa, ampak žal je tako, da v nekih dneh težko nadoknadiš en mesec vaje. Meni se zdi, da nimam težav z nastopanjem. Sam za ta klavirski nastop sem pa živčen, kada še nikoli ne bi stal pred ljudmi. Hecanje, občutek je čist drugačen. Prvič je vse odvisno samo od mojih prstov in če se kje zalomim, če se zataknem, zgubim, nekaj zmotim, je konc. Ne vem kako naprej, ne kaj narest. Moj program za ta klavirski koncert je naslednji. 2 etidi Oscarja Petersona, Amazing Grace, Scarborough Fair, V deželi gorskega kralja in pol za konec moj najbolj ambiciozen komad, The Entertainer. Pa dobar, no, dej zdaj pa. Bolj ko vadim, slabš mi gre. Razmišljam, da bi sploh nehal vadati. Ko sem gledal notno črtovje, sem imel občutek, da note plešejo in da nimam pojma, kaj je kje. Basovski ključ, violinski ključ, ne vem. Nač mi ne paše jest. A je to normalno? Meni se za nazaj to zdi smešno, ampak v danem trenutku pa sem imel občutek, kot da gre za življenje ali smrt. Vem, da me je bilo predvsem strah z drugimi deliti nekaj, kar mi ne gre dobro. Nekaj, česar se učim. Sam ljudje, napake so gradniki napredka in zmožnost, da zgrešiš, je ful pomembna za to, da pol kdaj zadaneš. Tudi zato, ker mislim, da bi bilo veliko bolj zabavno, če bi ljudje pogosteje delili svoje neuspehe in bili nanje ponosni, je tule nabor mojih najboljših napak iz koncerta. Tako, pognemo pa sem. Sem začet prehiter, sam prepočas, pa tudi ne. Vendar sem preživel in imel sem se super, na koncertu in tekom učenja. Zdaj bi vam rad zavrtel komad, za katerega se mi zdi, da sem ga odigral najboljš, potem pa še moj najtežji del repertoarja. Mislim, da celo pritiskam na pedala. Thank you.
pa se ni slabo. V komentarjih sprejemam ocene od 1 do 10. Ajde, da vas vidim. Video in koncert zaključujemo s komandom The Entertainer, Scotta Joplina oziroma s priredbo za začetnike. To smo zmeri, ki se lotimo česa novega. In biti začetnik je super. Mit, da smo odrasli neučljivi, sploh ne drži. In če iščemo priložnosti, da se naučimo česa novega, je naše življenje lahko ful bolj zabavno. Česa se boste vi naučili danes? Ali pa ta mesec? Ali pa to leto?